Zeleno jezero, sem bil včer pa tole pod Vršake ali Vršace. Pa sem me presenetil. Tukaj ne bo kruha. Palce sem pospravil, ker bom tukaj mogel malo poplezati. Evo, tu je pa še Velo polje. Tukaj bi pa šel kar sosedo pomalo za lego. Jezerček je kar precej lepa, ne? Koča vidi. Evo, punce ste me ujele. Živo, živo. In dobrodošli v drugem dnevu mojega potepanja po dolini Triglavskih jezer in v bližnji okolici. Vidite, da nisem prav zelo zgoden, to pa tudi zato, ker tukaj sonce zelo pozno zide in tudi ne mudi se mi. V glavnem, danes je plan na Kanjel skočiti, pa potem do Mišel vrha, ena taka luštna brezpotje, ker nisem še nikoli bil, bil sem na Mišel vrhu, ampak ne potem brezpotju. Pa na Velo polje, tam Natašo pa njeno prijateljico počakam in pa gremo skup do Rudnega polja in pa me one dve dostavite do Ljubljane. Tako da, obeta se itek ful lep dan, tako da jaz verjamem, da boste zelo uživali, jaz pa tudi. Najprej pičim do Rjavgo jezera, pa tam tole svojo plastenko napolnem, pa naprej. Hodim po dnu jezera. Kako se lepo vidite, ne? Kje je drugač gladina jezera, kateri je polno jezera. Ker je to najvišje jezera od vseh, se tudi najprej sprazni. Tukaj pa Rjavem jezeru je pa tudi križišče, ne, ker gremo desno, v bistvu sem desno prišel tank od včer od Dvojnega jezera, mi pa gremo proti Hribercam in potem na Kanjevc. Koliko se nam lepo pogled odprej proti Krnu, ja, verjetno, ki bi bil čist bliz. Drugač pa, bila pa koča presenetljivo polhna. Kdo vam Čehov, oziroma Slovencov, da se bo samo ene par. Sem pa hotel reči, da sta punce, ki sta skrbeli za nas, zelo prijazne, sicer malo se vidi, da je konc sezone in da so vsi že malo naveličeni, ker je čisto razumljivo. Sem pa tudi bolj malo spavn. Gor nas je bilo, na skupnih ležiščih so bila skoraj polna in saj ni zapiralo okno in je bilo gor itek smrdel, zatohlo bilo, tako da sem šel v jedilnico spati in tam sem saj nekaj spal, pa smrčil folk en čez drugega. Zato ne maram v kočah spati, spoh na skupnih ležiščih. Neč ne spiš. A ja, pa ful dobro mu je za jest. Ričet sem jedel, res je bil fantastičen. In tudi ostali, ko sem se pogovarjal z njimi, Slovenci, so zelo pohvalili tudi ostale stvari. Prav čista tišina, sem pa kaj se sam kakšen glas sliš, to je to.
Tale na Hribarce gor se kar hitro greš. Hotel sem pa pokazati, ne, zeleno jezero, ki sem bil včer pa tole pod Vršake ali Vršace, kako se imenuje. To sta še, da si malo predstavljate, no, kako sem včeraj kolovratu tle okolo. Tukaj je še eno križišče, kjer se pride, ta lepotka pride iz doline za Kopico ali pa iz prek Tičarc in Zelnarc. Se pravi, vse to je iz Bohinjskih planin. Se da ful lepo krožno turo delati, skombinirati s Triglavskimi jezeri ali pa z Velikim Špičem. Lanske smo delali eno tako turo, sem že včer ta video omenil z Jasmino pa z Mitetom. Drugač pa imam na vrnarava.si, imam pa tudi opisano pot, da so vključeni in Tičarce in ne Tičarce, Veliko Špiče in dolina Triglavskih jezer oziroma Zelnarca. Vse kombinacije. V glavnem mikro pa kar gor. To pa zdaj pogled iz rečemo začetka Hribarc, pa se začnem pa pomikati proti Doliču. Tako da, to je bil ta zadnji pogled na dolino Triglavskih jezer. Čeprav sem se že ogrel, pa me ne zebe, pa tudi ni mraz. Bo zelo sen, čist drug feeling, kam po sončku hodil. Evo ga. Še en pogled nazaj. Paratlej. Zdaj pa, če greš na Kanjevc, ne smeš tega križišča spregledati. Ker Hribarce grejo naprej. Tale Merkacija velikanka naprej vab. Kanjevc se pa levo zavije. In se spet začne malo bolj strm spon. Kakšen lep pogled na planoto Komna. Ta plato, ki je zelen, pa skalna, to je Komna. Zadi Krn, ne, pa njegova skupina. Tole je takoj naravno so Zelnarce. Pa tole so neki, kaj so že Vršaci, ne vem točno, ne poznam točno. Tole so Hribarce, ta plato. Igram pa tukaj vmes pol, nekje proti proti no, Mišel vrhu. Ja, tole pa Kanjevc. Oziroma oba vrhova Kanjevca. Pa so me presenetili. Sem šel čist mimo njih, pa jih sploh videl nisem. Če se ne premaknil, pa me ustrašil. No, a niso lepi. Malo sem zašel, pot gre tamle bolj desno. Kele med oba Kanjevca. Jaz bom pa najprej ta zahodnega napada, pa še vzhodnega. Zato sem pa tudi kozoroge presenetil, zdaj oni meni, kar lutno tle ne malo. Po brez potju. Tukaj po Hribarcah, oziroma proti Kanjevcu, gor drugače ni panike, če sem malo zgubil, se oziroma, če greš po brez potju. Hotel sem vam samo pokazati, jaz pa raj takele grebenčke pa skale zberam, da grem gor, da ne hodam po melišču, ker je po melišču veliko bolj naporeno. Tukaj pač je pa treba malo več ravnoteže, ampak gre hitrej. No, tisle je Mišel vrh tam dol, na konc grebena. Tole sta pa Kanjevca. Ne, dobrodošli na Kanjevcu. Je pa zanimivo, ne. Kanjevc je drugač, po mojem, da najlažji, tehnično najlažji vrh, višji kot 2500 metrov. Na drug stran ima pa najvišjo steno v Sloveniji. Takšen kontrast. Evo, tukaj dol so prehodavci.
greben velikega špiča, kanin, montaž zadi čist, pred njem je loška stena, pred kaninom je še Grintovc bavški, Jalovc, Mangard, Mojstrovke, Prisojnik, Razor, pod Razorem so Kriški podi, tamle Škraljica, kraljuje Škrlatica, tega ne seveda poznate, tole je vzhodni vrh, tukaj le spod je Bohinj, južne Bohinjske gore, čist zadej se, pa se lepo vidi, že dolgo nisem videl, Snežnik, tamle je Trnovski gozd, Krn, pa smo okola, ne? Zdaj sem tle lepo sedel kar dobre pol urce, grem pa še na drug vrh, tam še tam, kakšne pol urce posedel, moram se malo greti po piha. Moj prevoz do Ljubljane si ga namreč danes precej na izi vzel in zdajle punce šele zdaj trkujeta. Tako da imam več kot dovolj časa, da v izi si ga vzeti. No, glej, fino sem se ogrel, bil sem, tukaj je drugače tudi štempel. Nekdo izgleda spal tle. To pa še pogled proti Velem polju, pa Tostcu, Velike Malendraškem vrhu, zadje pa Pokljuka. Kljub temu, da je kar precej toplo, malo pihla in kar prije pod kožo. V glavnem gremo tlele za tale prvi hrib, pa pol po pobočju po grebenu do Mišel vrha, pa pol pa tam bomo desno se stopali proti Velem polju, pa na Vodnikov dom, hotel sem pa še planiko pokazati, lele. Je tudi dom na planiki, oziroma koča, vidite. Nič, pejmo. Tukaj razpode se pod proti Doliču vidi. Tole sem hotel še pokazati, pa je razjetkam se. Naša pot je pa tlele, gre malo takole po grebenu, pa se pa dol spustimo. In je zelo enostavna, tehnično. Ja, ni čisto, da se takoj že dol spusti. Gremo še kar po grebenu, čeprav je spodi tudi ena pot lepo vidna, ampak očitno ni markirana. Grem pa jaz kar po markirani. Pot tlele ni nič kaj zahtevna, ampak vsejn je pa tista, po kateri sem se uspenjal ali pa ne bi se uspenjal, se pravi tista proti prehodavcem, tista je še bolj enostavna kot ta. Evo ga, pa sem na križišču na Hribarcah. Na zadnje, ko sem bil tle, je bilo začetka avgusta, mraz, megla, pihal. Zdaj je pa konc septembra, je pa poletje. Evo. Časovnic. Ja, cirka pol urce sem zdol rabil, ne, dole malo hitrej izgleda, pa deleč, kada je ne vem koliko. Pogled na Triglav. Naša pot gre pa tlele zadnje nekam. Moram še najdeti.
Sicer mi karta malo drugače kaže, ampak tukaj je shojen, pa tudi bolj smiselno se mi zdi po tej strani kapuni, ki so prepadi. Bom pa malo videl. Tukaj ne bo kruha. Treba obrniti. Ja, zgleda, da je pot tamle nižji, pa poln stran. Saj tako me zemljevid pele, da ne oprobati. Če pa nam našem šel pa kar po Mišel dolini, dol na Velo polje. Ja, zdaj smo se kar nekaj spustili proti Doličo. Tole sem nazaj gor pokazal. Tole je Triglav, tukaj levo je Doliča. Zdaj pa tukaj dol, pa če se namoti tam zdaj ena pot, ki gre desno videti. Prav tukaj pa križiše. Tista pot gre naprej proti Doliču, mi pa tlele gor desno zavijemo. Takle razgled pa imam. Tole je planika. Sem se pa kar spustil, po mojene 2200, ne vano pa spet nazaj gor. 200 metrov slabih. Ni heca tlele, je strmo. Drugače tehnično ni zahtevno, sam strmo je. To je to. Evo ga, pa sem na grebenu. Ja, tle na sedlo sem imel malo gibanja, tle naprej, ker mi zemljevidko kaže. Pot je pa tukaj dol. Pa tudi, kakor opis na hribi.net razumem, je tudi tukaj dol. In sem šel po grebenu malo naprej in je pol videl dol po melišču, da je na pot preč. Tako da, tale zgleda bolj sigurno oziroma varna, kakor tole izbral. Gre pa, verjetno gre pa tudi po grebenu, sam je treba kaj več plezarije. Ali shojena potka, ne vem kam gre. Gre v kontrasmer, zdaj možno, da kje zavije. Ampak, kakor jaz tukaj vidim do melišča, ne bo težko prijeti. Bom tukaj naravno zdol. V nej travnik se prv prečil, bom pa že na melišču. Ja, zdaj sem na tem travniku in zdaj jem sam kjele naprej v rezu. Tukaj zdaj, kada neka potka bi malo hotla biti. Ampak, ne vem, da je to gamsja ali... Pol me nijem, v glavnem. Meni se kar dobro zdi, da je tole. Če bi šel pa po grebenu naprej, ne, je pa tamle malo... Lezine, tako kot sem rekel. Ampak bomo odgledal vsem tlele malo. Pa naprej zgleda pa lažje. Aj, kakšen pogled. Še na drugo stran. Zdaj tukaj bomo ga en prehod najdeti. Tamle gor se pa zdi kaj en mužic. Pol gor pojedo, če res. Palce sem pospravil, ker bom tlele mogel malo poplezati. Mogoče za koga lažje tlele sam prečati. Jaz sem šel malo nižje, pa tlele splezim. Pa ni bilo neke panike. To pa je mužic. In... Zdaj pičemo naprej. Zdaj čist malo naprej se tlele odločite, pa gor plezate. Jaz sem raj spustil temu letravniku dol, pa sam nadaljeval. Zdajmo pa malo gor pa dol. Pomešel skupini. Takole pogled nazaj. Tale dolina tla dol. Tudi zelo divja pa neobljudena. Tole pa še malo naprej. Tlele bo treba. Tukaj leče so že polsečne že bohinjske planine. Tole so... Ne vem, ki je, en je stog, glavno en stogi so. Enkrat sem bil na Mišel vrhu in vem, da smo tlele gor pršali. Na tole sedlo, ko bom zdaj pršil, pa naprej gor. Tako da na telem sedlu na hrbtnik pustim, tam malo ga napakiram, pa pičim do gor. To pa je zdaj življenje, s tem hrbtničkom. Sem kar raketa. Ja, zdaj sem se spomnil. Tukaj smo le gor pršali. Na tole sedlo. Ampak bom jaz zunga sedla šel dol, pa da vidimo, kako bo. Ja.
tleh je še kar nekaj planik. Kakšen lep pogled na planiko, ha? Se je tudi na Triglav. Kaj misliš, da si že gor, pa še nisi čist. Tako tole še slabih 5 minut. Dobrodošli na Mišel vrhu. Gremo kar takoj na razgled. Tole naprej je Tost. Bom šel potem še malo naprej pokazati Rudno polje od spodi. Se vidi Vodnikova koča. Tale je Werner, zadi veliki pa mali Draški vrh. Či zade je Stov. Pol tale greben je Debela peč. Pa spod je Krma. Rjavina, Rž, Planika, Triglav. Pol sta pa zadi Jaloc pa Mangart. Pa tam naprej sem šel še mimo Razorja. Tam na gor smo bili. Zadi se še malo Krnavit. To pa nekako to, ne? A tam dole ravno se je pa Bohinjska Bistrica. Evo, to je pa še Velo polje. Zdaj tukaj okol se praktično cela pot vidi, kaj bomo šli zdaj za dol. Ja, tukaj naravnost je pa še od Kardela vikend, pa ne vem, če bo cajt iti pogledat. Kaj me bo sta punce, sta že skor na Velem polju, oziroma na Vodnikovi koči. Pa grem nazaj do nahrbtnika, ne. Še zmer me čaka. Ga nijem benko z roko zdaj. Evo, pa gremo zdaj tlele dol, srečo probat. Upam, da bo znosno. Da ne bo neznosno. Kar bo, malo je treba biti previden, itek. Ampak, mislim, da na panike dela. V melišču sem bil itek tik-tak dol. Zdaj sem pa že na trdnih tleh. Spet mene se vizec prestrašuje. Direkt pred mano začel drt. Zdaj moram pa tukaj malo prečati, ker tukaj dol zgleda, da je zdaj prepadno, pa ne bi rad plezil. Evo ga, Možic. Sam naprej. Pravi sem tale travnik s temi skalami, sem že od odzgor prepoznal, zato sem vedel, da je treba iti tukaj dol. Tole dolino mogo iti pa še enkrat pogledati. Mojem, da je čist divin. Igram pa tlej naprej. Potka zgleda pa kar lepo hojena. Drače Mišel vrh je tudi med bohinjskimi vrhovi. Se pravi v knjižci bohinjski vrhovi. Zato verjetno tudi kakšno več sem le gor zaide, kot bi sicer. E, dober pogled, a? Ene dvakrat se je sicer pot malo razcepla, ampak jaz se držim kar tele preko grape za navzdol, pa pa bom levo šel. Ja, rečemo, da zdaj pa bom prišel dol, zdaj bi sem imel še en krajši izlet skozi Ruševje. Ampak je kar šlo. Zdaj pa počas prihajamo na markirano pot in če hočete na
Mišel vrh, morate na koncu tele planine, kar ne vem, ko se imenuje, tele možice biti pozorni in zaviti desno. Dolgo že nisem nazaj neč posnevan. Tam je tistega sedla, dol sem prišel. Zanimiv, ko je delal ta napaju. Zgleda, da za krave, da bo pile, se prav kal. Ena opuščena planina. Tukaj bi pa šel kar se usedel pomal za lego. Zdaj sem imel plan v bistvu, sem mislil, da bo to konca ene, dve uri počasnejša. Pa ste malo presenetili, oziroma smo imeli malo slabo komunikacijo. Tale desno je Tost, levo je Werner, vmes je pa so pa Bohinjska vratca in na drugi strani je Dolina Krma. Tale jezdrček pa ne vem, je naraven. Le umeten, ampak enkrat sem bil polet tle, je bilo to bolj mlaka, se zgleda krave tle, okoli harale. Pa, ko sem bila pa z Lukatom, tako jesen, še teden kasnejka zdaj, je bil pa prav lep jezerček. No, tam na gor, vidite, pod prevalom oziroma pod sedlom je pa vodnikov dom. Pa po mojem, da ne bom kje skočil, sicer sta punca še zmer tam. Ampak rabim kar nekaj cajta dogovor, tako da bom šutljala desno. Pa bom tam na konci Tostca gor prišel na križišču, kjer tudi vodnikov dom bomo v naslednjem videu gremo kaj pogledati. Oziroma bomo tam prespali. Jezerček je kar precej lepa, ne. Glih pil ne bi iz njega, no ampak. Voda zgleda čista. Zdaj pa tukaj kar naprej. Sprememba plana. Grem na tole stran, pa mšušem im kar dele ovega vikenda, da vam ga pokažem. Evo, to je pa. Zdaj ne vem, je tole še malo polje, pa je tamle naprej velo. Ampak v glavnem, tle smo, tamle gor se koča vid. Tukaj zadi je pa streha od vikenda. Da. Je pa, če tukaj še niste bili, kaj ne vam rečem, morate iti, ne. Tukaj drugač po velem polju veliko vode teče, oziroma nema, malem polju. Zgleda, da tukaj le pa voda pol ponikne. Kakšni pogledi so, joj. Evo, pa smo pri vikendici. Pot, ko je bila ene, dve, tri leta nazaj, ko sem šla z Lukatom, veliko lepša. Vikend pa še zdaj dobro zgleda. Ni glih neki razkošno, ker zgled je pa božanski. Evo, tukaj gor smo bili pa prej, to mi še vrh. Pot naprej, je pa tukaj. Ko imam kratek spomin, se mi je zdel, da je malo prej malo brvito, da je bilo nekaj zelenega. Tole je kar delil vikend. Ti si bil pod varnostnikov. Je malo več, ampak še zmer ni neka bajturina. Gremo tukaj gor. Ampak kulisa je pa fantastična. Nisi zaston kar del vikenda tle v mislu. Tako da kar prelejte pogled. Tale klanc pa kar se kar ne konča. Gor do markirane poti. Zdaj sem bil kar malo vesel, da sem tlele. Vse 20 minut piše zdol. Ja, da vam še malo pokažem.
Vodnikov 20, tudi, dom tudi 20, Triglav Rajne napišejo, Pokluka pa 3 ure. Gremo v to smer, ne? Med tem, ko čakam punce, pa zaslužim na malce. Evo, punce sta me ujele, zdaj pa pičimo proti v Pokluki, v Rudnem polju. Torej drugač, Voje, dolina, je tudi na koncu Voje en lep slap. Tamle je pa planina Uskovnica. Na Pokluki, ne? Evo, takole, da nasnemam sam narave, da je še kakšen šok zraven mene. Tole pa pogled Bohinjsko dolino. Tukaj čez so pa te Bohinjske planine, Blato pa tako naprej. Tukaj lepo toščam se pa odcep dol pot proti Uskovnici. Tukaj le zdaj kmal se bo podcepla pot gor proti Tošcu. Evo, tukaj le pri tej klopci pa gre Tošc gor. Pa gor. Drugač pa z Lukatom so bila pozim tle 31. decembra, ful dober video, si pogledajte, bo dal desno gor. Tale desno je Ablanca, vmes je Studorski preval, desno je Veliki Draški vrh. In to sva en video nazaj, sva z Alešem delala turo, bom dal gor desno, pa si pogledajte, če slučajno še niste. Ja, to sem hotel še reči. Prej do tukaj, dokler nisem do tele markirane poti, prišel cel dan, v celem dnevu sem enega srečil. Zdaj pa tlele pa itek procesija. Pa plus to, da sploh ni vikend. Za vikend mora biti pa res pa konc septembra. Prav konc sezone. Tale pot se pa kar malo vleče. Vedno. Punce počas prohajata gor. Tole pa pogled proti Jezercem. Pa levo je Mali Draški vrh, desno Višavnik. Zdaj pa tisto koriče, ker malo kumi čakam, ker je tako vroče. Se malo osvežim, malo vode nafilam. Evo je najnovejša pridobitev. Korit voda. 3 dni nazaj bo tle še bagrček. Zdaj pa mislim, da je bil na Velem polju tist, ko sem posnel. Da je bil ta isti bagrček. Kakšen čudovit pogled na Konjščico. Še 50 minut piše do Rudnega polja. Kar veseli, da že cesto vidimo. Tole pa znak, da smo še 5 minut od avta. In da se puncam na smeh vrača na usta. Tamle imamo hotel na Pokluki. Tamle naslednje pa brezplačno parkirišče. Tudi ne tle parkirati, ampak naslednjega ali pa še naprej. Zdaj sem še ključe najdeti. Ja, hvala Peter, da smo se srečali, ne, da si nam kaj lepega povedal. Veliko smo novega zvedli, ne? Hvala. Sta saj vedeli, kje hota, ne? Tako, ja. Kako vidite? Zbirkala bi pa nič videla. Ja, drugač, sej ne vem, a sem povedal, ne, a na Triglav sta šle včeraj popovdne, pa sta na Kredarci prespali, mislim, da sem povedal, ne.
glavnem, super je, da smo se srečali. Pa hvala, ki me boste v Ljubljano zapeljali. To pa najmanjši problem. Ja, drugače pa moja tura, ej, ful, ful dobra. Edin pač morate vedeti, brez poti je pa kar precej zahtevno. Spoh včerajšen del, danes pa tudi luštno glavno. Dobro, vreme smo imeli dobro. Vreme smo imeli dobro. Za bogove. Tudi to je. September, oktober je, da bez zahtevno. Nič, še kaj zapovedati. Ali še koga pozdravila? Gremo, zdaj dobro. Gremo, popoldne pozdravljamo naprej. Čau, se kmalo vidimo.